Gledalka Vida nam je pisala, da si želi prenove te predsobe, ki je že 40 let vse čas enaka, bela, pusta. Kaj bova zdaj naredili, a? Danes bova pred sobo popolnoma spremenili, ampak Mateja, ti se boš naučila novih stvari. Z Romanom boš valčkala steno. O, super. S Samotom boš pa tole zidno nišo polepšala in naredila bolj uporabno. Pa veš kaj, gospa Vida bo stopila v novo leto z novo predsobo. To je bila hiša čist tako po starom, ne? Voda, veži, vse tako, ne? Čist primitivno, bom rekla, ne? Potem ste pa verjetno se lotili kaj spreminjati. Vse smo mogli vrata, stene podrti, vse da smo povečali. Kaj pa pravite, če bi vam danes mi prepleskali tole pred sobo v kakšno živo, oranžno ali pa zeleno barvo? Ja, jaz imam rada živahne barve, da maram take temne. Se pravi, ste za, da vam v zeleno prepleskamo? Kukor hočete, kukor želite. Nam zaupate, ali kako? Ja, tako, ja. Toda Marjetka si pred sobe ni zamislila niti v rdeči, niti v zeleni barvi. Marjetka si zamislila polnila v svetli barvi, drugačni. Zdaj vedno, ko barvamo les ali pa železo ali pa karkoli, treba barvo zbrusiti. Zakaj to prihaja do takih problemov, kot je tukaj? Se vidi, ko dejansko prejšnji nanos ni bil brušen, preden se je barvalo. In kaj pride do tega, da se barva kar nekako odstopa, nima dobrega oprijema. Brusimo pa vedno v smeri letnica, ne? Zato, da se takrat, ko prebarvamo, ne vidijo črte od čopiča pa od brusnega papirja. Širok. Na enak način smo sprejem prenovili kotni regal, potem pa smo se lotili prenove stenske niše. Glej samo, kaj sem si danes posodila pri gospe Vidi, več kot 100 let staro vodno tehnico. Jo bova sploh kaj rabila danes? Bova rabila, sem se bojim, da bo malo prekratka. Aha. Ker midva bova danes v tole stensko nišo skušala dati police za čevlje, da bova izkoristila v ta prostor. S tem, da bova pa na vrhu pritrdila tale nosilec za firnik, se pravi zaveso. Zaveso. Glej, zdaj v tole nišo mi dva morava zdaj zračunati, ne? Ja. Koliko bo presledek med polica. Rabimo tri police, to se pravi štiri presledki, tri debeline police. Kot vsak dober pomočnik moraš vedeti, koliko bo razdalja med policem. No. Jaz ti bom povedal osnovno mero, 118 minus tri police na tri, na štiri dele in pride koliko? Ja, tako. Ti si to preštudiral s kalkulatorjem, stavim glavo. Tam okrog 28 cm. A ne? In zdaj bova midva na 28 cm in pol naredila lukenco. Takole. A ne? In potem še na naslednjih 28,5. A je tako? Mm-hmm. Ne, ni prav. Morava še debelino poličke. 30 pa 4, a ne? Gospa Vida, se opravičujem. Dobro. Roman je po Marjetkinih navodilih nadaljeval s pleskanjem sten. Dolgočasno belino je prepleskal v rjavo. Zdaj pa detajli. Pleskanje z valčkom. Marjetka je predlagala tako vzorček. Zdaj, kar je pri tem valčkom, jo bom rekel, pomembno je to, da... Gor in dol, ne, gremo, čim večkrat. Ne, samo navzdol. Samo navzdol in lepo v ravni liniji. S tem, da je tudi treba paziti, da se enakomerno pritiska,
Potem je pa pomembno, kako je gosta barva, če preveč packa, če je premalo redka, oziroma če preveč redka, potem ne pokrije. Glavno, ena sredina je najbolj optimalna. Danes mi boš zaupal, da kar to preizkusim na steni, ali kako? Malo bi rabila mirne roke, oziroma to verjamem, da boš mirno roko, ampak malo grifa pa vsem pridobiti. Boš pa probala dejansko na papirju, tle, kjer je treba valček odsediti, to bo pa idealno zate. Čak. Marjetka je pred sobo dekorirala tako, da je uokvirila ostanke tapet, s podstrešja privlekla tabure, v trgovini s prenovljenim pohištvom pa je našla starinski obešalnik. Kar pejte naprej? Pa si ne moram jeti naprej, ki tako lepo. Pejte na! Kako se vam zdi? Čudovito, ja ne zagumo. Ja, to je pa drugo stanovanje. A bo? Ja, pohvala celi ekipi pa Marjetki tudi, za misel lepa. San, da ste zadovoljni. Ja, krasen, ja, a ni lepo? Ja, pogled, ja, jaz sem brez besed. Jaz predlagam, da se kar malo tukaj usedete, prav? Jaz presenečen, ja, če vas je posedlo. Jaz sem brez besed. Ja, pogledam. Torej, dragi gledalci, če bi radi brez besed ostali, tudi vi saj poznate. Sobotno popovdne, afna rtvslo.si ali prek navadne poštne Televizija Slovenija za oddajo Sobotno popovdne, Kolodvorska 2, 1550 Ljubljana. Se vidimo v naslednji prenovi doma. Jaj, gospod, se pa kaj poznalo. Ne bi pa zdaj še govorili.